18. novembra 2022 smo v Sloveniji praznovali Dan slovenske hrane. Ob tem dnevu so izpeljali tudi tradicionalni slovenski zajtrk. V številnih slovenskih vrtcih in osnovnih šolah so že 12. leto zapored izpeljali tradicionalni slovenski zajtrk. Tega so pripravili tudi v vseh enotah vrtca Ptuj, v katerem so otroke poučevali tudi o pomenu čebel in čebelarstva. Že v preteklih tednih otroci spoznavajo pomen čebelice v naravi in kako pomembna je za pridelavo hrane kot opraševalka. Spoznavajo predvsem kranjsko čebelico, otroci iz, bom rekla, iz drugih zgodbic, vsebin, poznajo predvsem čebelico v rumeni barvi, mi jim sporočamo, da je naša kranjska čebelica sive barve in hkrati na nek način spoznavajo tudi predvsem letošnje leto je podarek na tem, kako je med koristen za zdravje vseh nas. V enoti Podlesek vrtca Ptuj so otroci pripravili krajši kulturni program, v katerem so v ospredje postavili čebelarstvo, čebele, med in zdravo prehrano. Program je bil kratek, ampak otroški, čudovit. Seveda glavna tema so bile čebelice in pa slovenski tradicionalni zajtrk. Otroci so pokazali, kaj so se v teh dneh, tednih naučili in mislim, da smo vsi uživali v tem nastopu. Osrednja tema letošnjega dneva slovenske hrane sta bila mleko in mlečni izdelki. K temu različne organizacije spodbujajo tudi z letošnjim sloganom Zajtrk z mlekom, super dan. Vsako leto se ena tema izpostavi, gotovo pa je mlečna proizvodnja v Sloveniji izredno pomembna sploh za ta območja, ker so travnate površine in vsaka kmetija, ki se odloči, da gre do konca, do končnih produktov, se pa lahko najde tudi v javnih zavodih kot ponudnik kvalitetnih domačih izdelkov iz polnomastnega mleka, govorim, ne. Mi pa tudi poudarjamo, da suha travišča, recimo Haloško območje, Slovenske Gorice, Pohorje, bojo ostala obdelana, če bo tam ostala živina, ki to travo lahko predela v kvalitetno mleko. Sam projekt spodbuja, da po lokalnih živilih posežemo tekom celotnega leta in jih kupujemo tudi na najbližjih kmetijah ali zadrugah. Z lokalnimi ponudniki hrane dobro sodelujejo tudi v vrtcu Ptuj. Naše sodelovanje je izjemno, trudimo se za otroke zagotavljati čim bolj kakovostno hrano, to pomeni, da skrbimo, da je pot živila do nas čim krajša. Kruh dobivamo iz kmetije, za zelenjavo svežo v vrtcu skrbi okoliška kmetija, tudi druga kmetija za oskrbo s krompirjem. Lokalni čebelarji so tisti, ki nas oskrbujajo z medom. Vse vložnine, razno oliv so, bom rekla, tukaj iz okoliških krajev in skrbimo za to, da je ta pot čim krajša. Omenila bi še, na primer, da tudi jajca in meso skrbimo, da je čim krajša pot in imamo spet, bom rekla, tukaj dobavitle čist blizu. Na dan slovenske hrane so v vrtcu Ptuj postregli tradicionalna živila zajtrka, kot so med, maslo, mleko, kruh in jabolka lokalnega porekla.